Zorne, jaz zapomnim za resno, ker je bila lepa priložnost danes, da drugič osvojijo pokal. Ena nova ekipa se je napisala v zgodovino Koronda pokala. To so igralci, ki so zdaj že vsi, večina v naspila več aktivno, tako da čestitke za Romene, resno, meni se veliko željo in zdaj na koncu je uspelo. Po 11 metrov pa 8 proti 7 zmaga za ekipo presenečenja. Čestitke Podvenci. Se pravim, drugo letos bomo, sigurno boste zopet naši gostje in nova priložnost. Bravo, bravo, bravo za ekipo Romenih in s tem je naš predsednik, ki je bil njihov vodja za dva dni, na prvo nalogo zelo uspešno opravil, ne? Najboljše, kaj je lahko. Tako da čestitke tudi Janke. Bravo!